Hvaležno pozdravljeni, danes je v naši družbi izjemna ženska Romana Pogorevčnik, ki nam je že v zadnji oddaji, ki je dostopna tudi na YouTube kanalu z ogledom za nazaj. Veliko stvari nam je razložila, veliko znanja nam je predala, takšnega in drugačnega, in danes nas čaka prava poslastica. Zelo konkretno, zelo preprosto nam bo pravzaprav razložila, kako deluje ta svet, kako delujejo naša čustva, kako se hitro zaciklamo, zapletemo in predvsem meni osebno trenutno najbolj pomembna stvar, ki jo bo predala vam, dragi gledalci in gledalke, kako se torej iz tiste nizke točke v vašem življenju, kjer ste pod vplivom nizkih vibracij, kako se dejansko dvignete navzgor. Romana Pogorevčnik vse to počne na različne načine, preko knjig, predavanj, delavnic, meditacij, med drugim tudi z vizualizacijskimi CD-ji, in danes nam bo razložila kaj več o tem, kako in kakšen je pravzaprav ustroj našega sveta. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Ustroj našega sveta, to je tisto, s čimer bomo danes pravzaprav začeli. Tako je. Začeli bomo z bistvom. Naš svet sestavlja v bistvu 5 elementov. In teh 5 elementov je pomembnih zaradi tega, ker so ti elementi povezani z našimi notranjimi organi. In tam se tvorijo tudi čustva. In zdaj, če se tvorijo lepa čustva, je vse dobro. Če se tvorijo pa slaba, negativna čustva, potem imamo pa probleme mi in ustvarjamo probleme v svetu. Ali to pomeni, da nekdo, ki ima težave z nekimi organi, bo danes ugotovil, s katerimi čustvi pravzaprav ima izzive oziroma katera čustva mora razvozlati, pa bo tako tudi razbremenil organ, s katerim ima težave? Točno tako. Ker mi, ko sami sebe dobro poznamo in si potem tudi priznamo, da imamo neko negativno čustvo, lahko ugotovimo, s katerim organom imamo dejansko problem, oziroma kateri organ bo nekoč zbolel, če že ni zbolel. In jeza recimo gre vedno na jetra, saj velikokrat rečemo, kako nam nekdo gre na jetra ali pa da nam nekdo gre na živce. Lahko nam pa tudi jeza škoduje na ta način, da nam škoduje pri lepoti. Se pravi, da se hitreje postaramo. Seveda. Ampak vse pravzaprav, vse skupaj je igra petih elementov. Tako je. Poznamo jih pravzaprav v vseh kulturah, v indijski, tradicionalni kitajski, Dao, Tao, pravzaprav kamorkoli greš na svetu in po svetu vidiš to modrost petih elementov, ki nam jo boste danes približali. Jaz vas kar povabim bližje k tabli, zato da bodo stvari tudi malce bolj jasne, da se bomo danes še kaj konkretnega tudi naučili. Super. Takole so razporejeni ti elementi. Tukaj je voda, les, ogenj, tukaj je zemlja. Pa še zrak nam ostane, a ne? Tukaj je pa kovina. Ja, kovina. Aha, zrak je tole. Les, točno. Tako. In pogledamo z tega vidika, kako so naši letni časi razporejeni. Po zimi narava spi. In tukaj potem zadržuje vsa narava energijo, ker čaka, da bo tukaj lahko znova začela brsteti. In tukaj mora biti tudi mraz, pa mora biti sneg, da potem napaja tale les. In takrat drevesa vzcvetijo in začnejo delati plodove. Poleti pa mora potem ta ogenj pomagati, da jabolka dozorijo. In tukaj jih že poberemo, tukaj pa potem poberemo v jeseni še ostale pridelke. To je zima, pomlad, poletje, zgodnja jesen in pozna jesen. Zelo zanimivo. Ravno zadnje smo govorili, ko smo govorili o prehrani, da smo zdaj v času ognja, da je treba jesti rdeče stvari, da je treba paziti na srce in tako naprej. Izjemno zanimivo, ko se vse dejansko poklopi. Ja, tako. In tudi tukaj, če mi pogledamo, kdor je po zimi preveč aktiven in daje preveč svoje življenjske energije ven, ta bo potem imel spomladi probleme. Spomladanska utrujenost. Tako je, pomladanska utrujenost. Pomlad je čas za čiščenje jeter. Les, recimo, ta element je v jetrih. Voda so ledvica. Ogenj je srce. Se pravi, takrat tudi krepimo določen organ, ne? Tako, takrat je čas za krepitev. Zemlja je vranica in kovina so pljuča.
In mi moramo vse te svoje notranje organe vedno krepiti, energijsko krepiti. Ker če je to vse v redu, potem nimamo nobenih problemov, nobenih zdravstvenih problemov. Ker če pogledamo, da po zimi ne bi bilo mraza, pa ne bi bilo snega, potem bi bilo pomladi nekaj narobe. In to tudi opažamo, saj pride potem tista pomladanska pozeba. In če je ta element potem prešibek, imamo mi ogromno dežja tudi poleti. In potem ta pridelek se gnije in nimamo tukaj kaj pobrati iz pol. Ko pa mi pogledamo te elemente glede naših notranjih organov, pa vemo, da se v ledvicah ustvarja strah. Ledvice so strah. Strah. Se pravi, ljudje, ki jih je strah novih začetkov, ki jih je strah tisoče in eno stvar, morajo krepiti ledvica z elementom vode pravzaprav, v času elementa vode in strahovi se morajo ukvarjati. Ja, preveč se ne smemo ukvarjati z njimi, zaradi tega, ker potem lahko strahovi rastejo. Mi moramo v zaupanje. Tako, v zaupanje. Moramo dobiti pogum vase, ker mi s pogumom, ker pogum je pa v srcu. Ja. In ta element vode, tale strah lahko pogasi naše srce, ogenj v srcu. Ampak če pogledamo, na ledvica si zmeraj daješ nekaj toplega. Ja, tako je, ker ogenj pa vodo izpari. To se pravi, tudi ta strah mi lahko premagamo, če smo pogumni in če zaupamo. V jetrih se pa ustvarja jeza. Zato sem prej rekla, nam gre nekaj na jetra, nam gre nekaj na živce in na lepoto. Če mi ne znamo obvladovati teh čustev, zdaj tukaj se moram jeze dotakniti, lahko jeza začne obvladovati nas in se spremeni v bes. In če mi besa ne obvladamo, se bes spremeni v sovraštvo. In hudo je, če dobimo mi v srce sovraštvo. Bolje je, da imamo v srcu ljubezen, ker ljubezen lahko potem vse pozdravi. Ampak mi tukaj gledamo z tega vidika, da bomo pozdravili ta negativna čustva, da bomo razumeli, zakaj to delamo. In tukaj v vranici so skrbi in žalost in tudi v pljučih so skrbi. In kaj se tudi dogaja? Glejte, voda, strah uničuje srce, skrbi tudi uničujejo srce. In to je tisto, na čemer je treba zelo, zelo delati. Ker strah vemo, da je največji človekov sovražnik. Skrbi pa nas tudi pošiljajo dol, in imamo energijo vedno dol, namesto da bi bili gor, ker rešitve so vedno gor, nikoli pa dol. To bom tudi kasneje še narisala. In to je osnovni temelj vsega pravzaprav, kar vi počnete, ko ljudem pomagate na različne načine, preko knjig, analiz, terapij in vsega ostalega. Zmeraj dejansko pogledate, kje ima človek manko v tem sistemu. Tako, ker tukaj po numerologiji se vidi, nekdo, ki je vibracija števila 7, bo morala delati na ledvicah. In ker smo ravno tukaj pri srcu, tukaj so vibracije števila 1, 3, 5 in 9. In kdor ima te kombinacije, bo moral samo to svojo pot razumeti in bo uničeval strah, uničeval bo kakšna druga negativna čustva, tako da bojo potem notranji organi lahko dobro delali. Ker vemo tudi, strah gre v kosti, strah gre v mehur, strah gre v vse mišice, čisto v vse kosti, tudi v zobe, in gre v ščitnico in gre v ušesa. So včasih rekli ljudje, ta se je pa polula od strahu, ali pa samo nagnal strah v kosti. Lahko tudi koga strah zagrabi za vrat in potem je blokiran. In potem se začnejo še ostale stvari kazati v telesu. Se pravi, ljudje, ki pridejo k vam, pa rečejo, veste, jaz imam pa tukaj težave z ledvicam, pa se ne vem, ali pa reče, ful me je strah, in pol vi takoj rečete, preveč tega, ti organ, ta organ, in pol vam rečejo, jasnovidka,
Kakšne sposobnosti pa ta ima? Pravzaprav samo starodavna znanja, stara tisočletja, ki so zdaj dostopna pravzaprav vsem, če si vzamejo čas, da pozornost usmerijo. Ampak vi kombinirate s toliko ostalimi zadevami, kot so potem še numerologija, pa tudi te CD-je in te zadeve, ki imate, da potem res priješ na nek tak celostni pristop. Tako je. Vse ljudje, ki pridejo k meni, ne rečejo, mene je pa strah, jaz sem pa jezen na ves svet. Ne. Oni mi samo povejo te svoje podatke, ime, priimek, datum rojstva in potem jaz rečem, imate jezo, imate strah, delajte na tem in potem jim razložim, kako ta čustva negativno vplivajo na naše telo, na naše odnose, na vse. In če smo v ravnovesju, potem vse deluje. In ravno ravnovesje je tisto, o katerem želim tudi danes nekaj povedati. Jaz predpostavljam, da je osmica tista, ki je povezana z ravnovesjem, a ne? Ja, tako je. Zadnji smo že rekli, da vsaka vibracija ima dobre in slabe lastnosti, tako tudi vibracija števila 8 ima in dobre in slabe lastnosti. Ravnovesje bi bilo takole, malo bonace, gor pa dol. V naravi vse teži k ravnovesju. Veter ustvarja dobro atmosfero, potem vodni tokovi, ta toplotni val ustvarja ravnovesje za podnebje, in mi ljudje pa velikokrat porušimo samo ravnovesje. Tukaj bi želela še povedati, kako je bilo nekoč leta 1958, ko je Mao Tse-tung porušil neko ravnovesje na Kitajskem. To je tista zgodba z vrabci. Ja, tako. Mao Tse-tung je pač bil pameten in je rekel, da so vrabci krivi za slab pridelek na Kitajskem, da so vrabci pojedli preveč zrn. In je rekel, vsak Kitajec mora pobiti nekaj vrabcev. In Kitajci so šli pobijati vrabce. Nekateri so jih streljali, nekateri so jih lovili, gnezda so metali dol. In takrat so pobili, verjetno, predvidevajo, okrog 600 milijonov vrabcev. Wow. Ker je bilo takrat 600 milijonov Kitajcev in če bi vsak enega pobil, bi bilo to 600 milijonov. Ampak kaj se je zgodilo? Mao Tse-tung je s tem porušil ravnovesje v naravi. Tako. In so se namnožili insekti, ostali škodljivci in so pojedli pridelek. In so Kitajci stradali. In potem, da bi znova vzpostavil ravnovesje, je uvozil vrabčke. Kupil jih je. In mi to ravnovesje ves čas rušimo. Tole je ravnovesje, mi ga pa porušimo. Porušimo ga pa z egom. Ko rečemo, jaz sem najboljši, jaz vse vem, jaz imam vse, jaz imam najboljši avto, naj se sosedje pože od zavisti. In sile ravnovesja ne čutijo, one samo delujejo. One tukaj zdaj želijo vzpostaviti ravnovesje in ta val energije, ki ga je človek ustvaril, želijo samo izravnati. Ampak kako ga bodo izravnale? Na tak način, da bo prišlo trpljenje. In takrat se potem človek vpraša, pa kaj, zakaj se meni to dogaja? Pa sem jaz dober človek, zakaj trpim? Ampak mi moramo pogledati, kaj smo tukaj naredili. Kaj je ta naš ego naredil? In to se dogaja ves čas. Nekateri porušijo ravnovesje samo malo, pa potem dobijo manjše trpljenje. Lahko se pa to kar nalaga. Nekatere vibracije dovolijo, da se pri nekom kar nalaga. Vibracija števila 20 recimo dobi takoj kazen. Še domov ne pride, od nekod pa je že kazen. In se nalaga. Ampak mi potem moramo tole, če smo naredili takle velik val energije, ki tukaj ne spada, moramo to trpeti. In nikoli ne vemo, koliko moramo mi odplačati. Kje smo? Ali smo tu, ali pa že prihajamo tik pred zdajci. Kar seješ, to žanješ. Ja, tako, to so ti duhovni zakoni. In sile ravnovesja so tiste, o katerih ljudje sploh ne razmišljajo, ampak delujejo ves čas. In pri vibraciji števila 8, osmica,
ima dva pola. Ta je duhovni pol, ta je pa materialni. In vibracija števila 8 je vedno usmerjena v materialni del. Ne bom zdaj rekla, da v 100%, ampak v glavnem pa. In mi smo potem vedno usmerjeni v tale del, v materialni del. Kako bom še več zaslužila, kako bom položnice plačala. Vedno je pač ta denar tukaj v igri. In mi porušimo ravnovesje. In premalo damo na duhovnost. Premalo damo na zdravje. In ravno pri osmici je problem ta, ker ko mi porušimo to ravnovesje, ponavadi pride bolezen. Pride bolezen in potem je to pravzaprav priložnost, da se duhovno človek zbudi, prerodi. Tako. In takrat začne delati na svojem zdravju, dela na duhovnosti. Vprašanje pa je, če uspe tole doseči, to ravnovesje. Dobro je, če ga doseže, potem se lahko nekoč ta osmica spremeni v neskončnost. Ja, a ne, večnost je to? Aha, to je pa neskončnost. Ja. Odlično, hvala lepa za vse to. Vsekakor nam pomagajo tudi vaši vizualizacijski CD-ji, zato da spustimo določene stvari za več različnih variant, se pravi za korenine, za rezanje vezi, kar nekaj možnosti, priložnosti, vi tudi veste, kateri je tisti, ki je za človeka dejansko najbolj pomemben in kako še ljudje lahko pridejo do tiste svoje vsebine, ker mi se včasih malo tako površno opazujemo. Kako so katero stvar bi recimo vsakemu priporočili, da bi se malo spoznali sami s sabo? Numerologija? Ja, vsak človek začuti, kaj je za najboljše. In tisto je najboljše? Tisto najboljše, ker je vedno treba poslušati občutke. V eni od prihodnjih oddaj bomo govorili ravno o tem, kako je z našim umom in kako je z našimi občutki. Ampak danes bi želela samo še nekaj, zaradi tega, ker sem rekla, da bom ljudem pomagala, kako bojo dvignili nivo svoje energije. Ker ko so težave, ko so skrbi, takrat se človek tukaj bori sam s sabo in išče rešitve. In rešitev je recimo 10. In on se pa tukaj vrti v začaranem krogu, po tej črni luknji. In potem on razmišlja samo o teh stvarih, ki jih že pozna. Ima informacijo 1 plus 1 plus 1 plus 2 je 5. Ampak rešitev je pa 10. In kaj naredi? Znova se začne vrteti tukaj okrog samih teh že poznanih informacij. Se pravi, mora izstopiti. Izstopiti mora. Ampak on tega še ne ve. Potem pa reče, kaj pa če je 2 plus 1 plus 1 plus 1 10. Ne, še vedno je 5. In poskuša na ta način. In vedno tuhta in razmišlja in ne more priti ven. In zdaj, če pa on pride ven iz tega, bom povedala potem recept, potem pa dobi rešitev zgoraj. In reče, kaj pa če je 1 plus 1 plus 1 plus 2 plus 5, 10? Ja, je, super. In tukaj je dobil rešitev. Kako pa mi pridemo ven? Prej sem rekla, ko imamo mi težave, ko smo žalostni, smo vedno usmerjeni na stol. Se pravi, moramo se usmeriti gor. Tako. Bravo, to je to. Najlepša hvala torej za vse informacije, ki ste jih podali. Še kaj več preverite www.klepet.si in Midule posnetke. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepet.si. Naj vam bo svetlepo.